Pozornost so namenili predvsem odpornosti prehranskega sistema in zagotavljanju trdnosti prehranske verige. Ministri pa so opravili tudi razpravo o nepoštenih praksah v verigi preskrbe s hrano in obravnavali predlog komisije glede preprečevanja krčenja gozdov. Komisija je predstavila problem svetovnega krčenja gozdov in s tem se tudi države članice strinjamo. Kajti in tudi predlagamo, da pripravljamo zakonodajne predloge, ki bodo uvedla strožja pravila tudi za tiste proizvode, ki vplivajo na deforestacijo. In danes smo govorili o predlogu, zakonodajnem predlogu za zmanjšanje deforestacije, nezakonite sečne in degradacije gozdov. Torej države članice podpiramo to pobudo in jo tudi želimo te prakse vnesti tudi v svetovno razsežnost. Soglasno so bili sprejeti sklepi sveta o novem načrtu izrednih ukrepov za zagotavljanje preskrbe s hrano in prehranske varnosti v kriznih časih. Danes smo sprejeli sklepe sveta na to temo in države članice tudi pozdravljamo pobudo za načrt izrednih ukrepov za zagotavljanje prehranske varnosti. Kajti menimo, da nas je korona kriza in ravno tako energetska kriza v tem trenutku prepričala, da potrebujemo ta načrt ukrepov, s katerim bomo verigo preskrbe s hrano naredili še bolj trajnostno. Ministri pa so opravili tudi orientacijsko razpravo o nepoštenih trgovinskih praksah v kmetijstvu, saj te med podjetji kršijo pravila poslovnega ravnanja, kar pa povzroča neravnovesje v verigi preskrbe s hrano med malimi in velikimi izvajalci dejavnosti. Od današnje seje sveta bi izpostavil še debato okoli nepoštenih trgovinskih praks v verigi preskrbe s hrano. No, jo menim, da je to tema, ki je tudi meni osebno izjemno blizu, kajti bil sem v svoji preteklosti prvi varuh odnosov v verigi preskrbe s hrano v Republiki Sloveniji. No in zato smo danes z zanimanjem prisluhnili poročilu komisije o prenosu direktive o nepoštenih, nedovoljenih trgovinskih praksah. Na zasedanju so se ministri seznanili tudi stanjem priprav strateških načrtov za izvajanje skupne kmetijske politike v državah članicah. Znova pa so govorili tudi o stanju na trgu prašičjega mesa ter rasti cen gnojil in surovin za krmo.